Absolutno ja, in to takoj. Katalonski narod ima naravno, trajno, temeljno in neotvorljivo pravico. Naravna pomeni, da sploh ne treba, da je zapisano v ustavi, ker gre za zakone, univerzalne zakone narave. Pri tem pa bi upozoril na drugo dejstvo, da se pa Španija kot država in Evropska unija kot mednarodna skupnost, kateri smo, obnašata dobesedno fašistično. To je fašizem, kar smo gledali na posnetkih. In Slovenci smo dolžni izstopiti iz tega na podlagi 3. člena naše ustave, ki govori, da moramo, da ne smemo biti mednarodna organizacija, ki ne temelji na spoštovanje človekovih pravic. Torej, moramo izstopiti. Iz Evropske unije? Tako. Gospod Šarec, moramo izstopiti iz Evropske unije? Ne.